Ko se začne spopad v poletnih mesecih 1914 na svetovnih bojiščih, dejansko Italija ne izpolni obveze do svojih nekdanjih zaveznikov, to pomeni Nemčije in pa Avstro-Ogrske, in razglasi svojo nevtralnost. Potem pa potekajo pogajanja približno slabo leto dni do pozne pomladi 1915. leta o tem, kdo bo privabil Italijo na svojo stran. 26. aprila 1915. leta je v Londonu podpisan tajni londonski sporazum, ki Italijo obvezuje, da v roku enega meseca vstopi v vojno na strani antantnih sil ob ustrezni nagradi za primer zmage. Ko se vojna napove, ko je jasno, da bo Italija vstopila v vojno, je avstro-ogrski generalštab preigraval kar nekaj različic, kjer bi se Italijanom zoperstavil. V skladu s tedanjimi vojaškimi doktrinami tukaj je bilo takoj jasno, da šibka avstro-ogrska vojska, ki je bila že vpeta na bojišča na Balkanu in na ruski fronti, ne bo mogla braniti tega ozemeljskega pasu ob državni meji. Zato je bil sprejet obrambni načrt, ki je določal obrambno na naravnih ovirah. To so kote, višinske točke, hribi in pa predvsem reka Soča. Zato se tudi fronta imenuje Soška fronta. Gre za frontno linijo, ki je del širokega ali širšega bojišča, ki poteka od gore Ortler na avstro-ogrsko-italijansko-švicarski tromeji, čez Dolomite, čez Tirole, čez Koroško fronto, in njen najjužnejši del tega bojišča, ki je pa tudi zaradi konfiguracije terena najbolj primeren za ofenzivne akcije, se imenuje Soška fronta. Ko Italijani vdrejo čez mejo, kot smo povedali 24. maja 15. leta, je seveda stvar bila že jasna, že postavljena, sicer šibka, ampak odločna volja branilcev, da tukaj zaustavijo Italijane ob Soči s Soško fronto. Še pred začetkom sovražnosti na Soči, tam nekje konec aprila, začetku maja, se je avstro-ogrsko vrhovno poveljstvo odločilo, ker je že slutilo, da bo prišlo do sovražnosti z Italijo, se je odločilo, da začne graditi Vršiško cesto, se pravi cesto čez Vršič iz Kranjske Gore v Trento. Gradili so jo pa ruski ujetniki. V glavnem, moram povedati, na žalost, tako kot na mnogih drugih mestih ni bilo samo Vršič ta izjema, so Avstrijci z temi ujetniki izredno slabo ravnali, jih izredno slabo hranili, zato je bila tudi umrljivost velika. Lahko samo še to tragedijo omenim, ta plaz, ki se je zgodil, čeprav so bili vojaške avstro-ogrske sile večkrat opozorjene od strani domačinov, raznih lovcev tam, ki so poznali te razmere, kakšna huda nevarnost so te plazovi. Umrlo je baje, točno se to število ne ve, umrlo 110 ruskih vojakov in nekaj 10 stražarjev. Bili so dobesedno izmaličeni in tudi zaradi tega se je zgradila potem ta čudovita ruska kapelica, ki je danes vezni člen prijateljstva med Slovenijo in Rusijo, in prav je tako. V letu 1917 se posebej spominjamo dveh morda ključnih dogodkov na Soški fronti. Eno so boji za gričevje oziroma hribovje na levem bregu reke Soče, kamor se je fronta pomaknila v poletnih mesecih 1916. leta, potem ko je italijanske roke padla Gorica. Kajti zasedba močne utrdnjave, vojaške trdnjave, v katero so spremenili goro Sabotin nad Gorico, je avstro-ogrske enote prisilila po padcu Gorice in padcu Sabotina v italijanske roke po letu 1916, da se je fronta pomaknila na levi breg reke Soče in tam se je utrdila nova rezervna obrambna linija. V letu 1917 je ta obrambna linija, torej na levem bregu reke Soče, pomenila nadaljne italijanske napade, srdite napade, v poskusu zasesti Sveto Goro, greben Svete Gore in Škabrijela, ter dalje proti jugu, proti Krasu, in s tem na eni strani priti v Trst, kar je njihov primarni cilj bil že od začetka vojne, in po drugi strani pa prodor proti notranjosti monarhije. V
teh 29 mesecih trajanja spopadov ob reki Soči, ali če hočete drugače, v 885 dneh med majem 15 in koncem oktobra 1917, je kraško bojišče odigralo pomembno vlogo. Tukaj so ostali številni pomeniki, ki še danes kažejo na nekdanjo krutost vojne. Na eni strani imamo še danes na pol golo območje, predmet številnih granat, min in pa tudi plinskih napadov, prepredeno s številnimi jarki, ki so danes del poti miru, ki označuje nekdanje bojišče Soške fronte od severa v Logu pod Mangartom do juga pri Štivanu na Jadranskem morju, kjer se je zaključila Soška fronta. Potem imamo tukaj jamo Pečenko, ki je nudila zatočišče vojakom kot prvi na fronti, recimo temu lazaret, torej obvezovališče, skladišče orožja in opreme, in pa seveda tudi kot prvo zatočišče pred granatnimi obstreljevanji. Potem imamo znameniti Borojevićev prestol, torej v skalo, v apnenec vklesan prestol, ki so ga vojaki izklesali za vrhovnega poveljnika Avstro-Ogrske armade na Soški fronti. To je bil poveljnik 5. Soške armade z sedežem v Postojni, general polkovnik Svetozar Borojević von Bojna, ki naj bi na tem prostoru spodbujal in varoval svoje vojake, ko so odhajali v boj proti italijanskim napadalcem. Obenem je treba povedati, da dejansko ta prostor nikoli ni služil svojemu namenu, tudi nimamo podatka, da bi ga Borojević kadarkoli obiskal, še manj pa, da bi na njem sedel. In tretja točka, ki je novejšega nastanka, ki stoji na koti 393 za nami in dejansko je simbol novih časov v spomin na stare čase, gre za spomenik braniteljem zahodne meje, ki stoji na Cirju. Na Cirju, ki so ga italijanski vojaki s skrajnimi napori zasedli v času spopadov na Soški fronti, in je dejansko kot nekakšen osamelec, ki iz vseh 4 strani neba opozarja na krutost vojne. Naslovljen je pa in upamo, predvidevamo, da bo v njem tudi res v prihodnosti nastala zbirka braniteljem slovenske zahodne meje. Ja, Rombon je bil sicer eden od pomembnih vrhov tega dela fronte, Soške fronte, ampak nasplošno je veljalo takrat, danes je to vse drugače, pri takratni tehniki, takratni oborožitvi in takratni strategiji je imel tisti, ki je bil na višjih legah, v primerjavi z sovražnikom, ki je bil nižje, je imel veliko prednost. Tega so se vsi zavedali in zato so bili ti vrhovi, kot je ta Rombon, izredno pomembni. Zakaj? Zato, ker so lahko z višine nadzorovali sovražnikove premike in izvajali preko pehote in predvsem pa topništva ustrezne zapore v dolini. Dolgotrajne priprave in pomoč nemških zaveznikov so konec oktobra 1917. leta pripeljale do uspešno izvedene avstro-ogrsko-nemške, oziroma bolje bi bilo rečeno nemško-avstro-ogrske protiofenzive pri Kobaridu, ki je pomenila ne samo preokret na Soškem bojišču, ampak tudi dejansko Italijo izločila iz vloge napadalca na Soški fronti. Kajti po bitki pri Kobaridu, po 12. soški protiofenzivi, nič več ni bilo tako, kot je bilo. Italijanska vojska je bila v slabih 14 dneh vržena z reke Soče in njena fronta se je ustalila na reki Piavi, kjer je bolj ali manj ostala do konca prve svetovne vojne jeseni 1918. leta. V taktično-vojaškem smislu tukaj bi izpostavili predvsem nov način bojevanja, ki so ga uvedli predvsem nemški zavezniki. Tukaj bi omenil poznejšega feldmaršala Rommla, tedanjega nadporočnika nemške vojske, ki je z bliskovito vojno, znamenitim blitzkriegom, ki pride bolj izraza med drugo svetovno vojno, uspel svoje visoko motivirane enote pripeljati do zasedbe številnih pomembnih kot nad Kobaridom, tu govorimo na desnem bregu Soče, presenetiti italijansko vojsko in pa seveda doseči, ne sam seveda, skupaj z ostalimi sovojaki, pomembno zmago pri Kobaridu.